Vaša ekscelenca, veleposlanik Republike Poljske v Sloveniji, gospod Olenski, spoštovani dr. Ciril Ribičič, spoštovane državne svetnice in svetniki, spoštovana javnost. Danes se v Državnem svetu pogovarjamo o temelju državnosti, o ustavi. Veleposlanik Republike Poljske bo predstavil ustavo, ki je nastala v času, ko so drugje še razmišljali o tem, da se narodi pravzaprav oblikujejo, ko nihče drugi v Evropi ni imel temeljne listine, na podlagi katere bi bile zagotovljene pravice tako vladajočim kot njihovim podanikom. Poljska ustava je nastala mnogo prej pred ostalimi evropskimi ustavami, bila je večkrat posnemana in minilo je veliko časa od dne, ko so Poljaki izgubili svojo samostojnost in ponovno vzpostavili ustavno vladavino v svoji državi. Republika Slovenija je relativno mlada država. Naša ustava je stara približno 30 let. Kakšne so vzporednice, kakšne so razlike, kakšna je moderna ustavnost in kako smo se v Republiki Sloveniji naučili živeti skladno s svojo ustavo, koliko jo spoštujemo, ali jo je potrebno spremeniti, to so vprašanja, ki se venomer znova ponavljajo. Mogoče na katero izmed njih odgovorimo danes, ko nas njegova ekscelenca, veleposlanik Republike Poljske, seznani z njihovo izvirno ustavo in ko nam dr. Ciril Ribičič spregovori nekaj besed o naši slovenski ustavi. Vsi, brez izjeme, tako v parlamentu kot izven njega, govorimo o vladavini prava. In temelj vladavine prava je ustava. Koliko Slovenci v resnici spoštujemo ustavo, koliko jo nekateri poizkušajo zlorabljati in namesto vladavine prava uvajati vladavino pravnikov, je vprašanje, na katerega bomo v prihodnosti morali odgovoriti. No, danes se pa seznanimo z ustavama. Hvala lepa. Spoštovani gospod predsednik Državnega sveta, spoštovani državni svetniki, spoštovani gospod profesor. Najprej bi želel izraziti iskreno zahvalo predsedniku Državnega sveta Republike Slovenije, gospodu Alojzu Kovšci, za vabilo k sodelovanju pri predstavitvi prve ustave modernega tipa v Evropi. Želeli bi vam jo predstaviti v luči ozadja njenega nastanka ter poudariti najpomembnejša načela ustave 3. maja. Žal bom govoril v poljščini, ker sem v Sloveniji od nedavna. Celotno besedilo v slovenščini pa boste prijeli natisnjeno. Konstytucja 3 maja 1791 roku, pierwsza nowoczesna ustawa zasadnicza w Europie. 3 maja 1791 roku na Zamku Królewskim w Warszawie panowała napięta atmosfera. Sala, w której obradował Sejm Rzeczypospolitej Obojga Narodów, była strzeżona przez Gwardię Królewską i oddziały wojskowe pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego, królewskiego bratanka, który wraz z grupą oficerów znalazł się w izbie zamkowej w pobliżu tronu, a na placu przed zamkiem tłumnie gromadzili się warszawiacy. Uchwalono konstytucję, która była zwieńczeniem nieustających prób reform podejmowanych przez polsko-litewski naród szlachecki od 1788 roku. Zwolennicy konstytucji przyspieszyli termin obrad nad dokumentem o 2 dni, korzystając z faktu, że główni oponenci nie powrócili jeszcze z wielkanocnej przerwy świątecznej. So it was a kind of the revolution. Nie ogłoszono daty rozpoczęcia sesji, tylko imiennie wezwano zwolenników reformy na posiedzenie 3 maja. W ograniczonym składzie projekt konstytucji został przyjęty przez większość posłów, co zebrane przed zamkiem tłumy witały entuzjastycznymi okrzykami: Wiwat król! Niech żyje Konstytucja 3 maja! W ten sposób w Europie przyjęto pierwszą nowoczesną ustawę zasadniczą.
Ustawa rządowa była pierwszą konstytucją europejską, drugą na świecie po amerykańskiej, ratyfikowanej w 1789 roku. W lipcu 1791 roku swoją pierwszą konstytucję uchwalili Francuzi i w ten sposób powstała druga po polskiej monarchia konstytucyjna. Second after the Polish Constitution. Konstytucja nazwana dziś w Polsce i na Litwie Konstytucją 3 maja miała na celu wyeliminowanie szeregu słabości, które przez dziesięciolecia paraliżowały państwo polsko-litewskie. Była ukoronowaniem ukształtowanego w XVI wieku systemu republikańskiego, w którym król odgrywał rolę odrębnego stanu, był wybierany na czas swoich rządów, których mógł być przez szlachtę pozbawiony. Ta elekcyjna monarchia sankcjonowała suwerenność władzy ludu szlacheckiego, który pilnował, by jego prawa były przestrzegane. Kwintesencją systemu był skrajny indywidualizm, który nie pozwalał, by prawa jednostki były łamane. Stąd też instytucja liberum veto, sprzeciwu instytucji politycznej, która z czasem doprowadziła do degeneracji rządów w Polsce i uczyniła niemożliwym proces legislacyjny w parlamencie, Sejmie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Konstytucja 3 maja 1791 roku zniosła między innymi możliwość liberum veto. Ograniczyła demokrację szlachecką i przekształciła monarchię elekcyjną w dziedziczną. Ograniczyła indywidualizm paraliżujący rządy prawa. Z dzisiejszej perspektywy reformy te mogą wydać się krokiem wstecz, ale w rzeczywistości pozwoliły one Rzeczypospolitej zerwać ze spuścizną stuleci, uniemożliwiającą jej rozwinięcie się w nowoczesny, efektywny organizm państwowy i tym samym oprzeć się rosnącym apetytom terytorialnym sąsiednich imperiów. Niestety okazało się, że wysiłki reformatorskie państwa polsko-litewskiego nadeszły zbyt późno. Związki między Polską i Litwą sięgają roku 1386, kiedy to wraz z małżeństwem królowej Polski Jadwigi i wielkiego księcia litewskiego Jagiełły doszło do zawarcia unii personalnej. Sojusz zacieśniono w 1569 roku, a powstała w wyniku Unii Lubelskiej utworzona na zasadzie dobrowolnej, równoprawnej Unii Rzeczypospolita Obojga Narodów była jednym z największych państw XVI-wiecznej Europy, rozciągając się od Bałtyku po Dniepr. Państwo polsko-litewskie zostało oficjalnie nazwane Rzeczypospolitą Obojga Narodów. W ówczesnym kontekście naród rozumiany był jako szlachta polska i litewska, jak również ruska. Duża i zróżnicowana społeczność stanowiąca około 15% ludności. Just 15% of all the population it was a nobility, which had their rights. Jej członkowie wyznawali różne religie i mówili różnymi językami, więc poziom wolności religijnej w Rzeczypospolitej był wyższy niż w innych częściach Europy. Szlachta cieszyła się tak zwaną złotą wolnością, na którą składały się liczne przywileje, swobody i równy udział w życiu politycznym, na sejmikach, lokalnych parlamentach i w sejmach. W wyborze króla, gdyż państwo polsko-litewskie stało się monarchią elekcyjną po śmierci ostatniego króla z dynastii Jagiellonów w 1573 roku. W czasie, gdy większość krajów europejskich wkraczała na ścieżkę centralizacji, absolutyzmu i wojen religijnych, Rzeczypospolita eksperymentowała z decentralizacją, demokracją szlachecką i tolerancją religijną. Ale ta złota wolność miała też swoje ciemne strony. Polska, litewska oraz ruska arystokracja troszczyła się przede wszystkim o własne przywileje, a nie mogąc uzgodnić kandydata z własnego grona, szukała pretendentu do warszawsko-krakowskiego tronu za granicą. Zagraniczni królowie często podporządkowywali pozycję Rzeczypospolitej interesom własnej dynastii i państwa, będąc jednocześnie zmuszani do ciągłego poszukiwania konsensusu z silną szlachtą. Nie tylko słabi władcy, ale i osłabiony Sejm umożliwił utrzymanie swobód szlacheckich, o których niektórzy pisarze polityczni pisali, że są nie swobodami, a swawolami.
Zgodnie z zasadą szlachetnej równości każdy poseł mógł zawetować, a tym samym unieważnić wszystkie akty prawne przyjęte na posiedzeniu. Ze względu na taki system polityczny Rzeczypospolita była wyjątkowo podatna na ingerencję sił obcych. Sam jeden przekupiony głos wystarczył, aby zablokować ważne decyzje polityczne i propozycje reform. Nic dziwnego zatem, że w połowie XVIII wieku polscy magnaci obok angielskiej arystokracji byli uważani za najbogatszych w Europie. To właśnie złota wolność szlachecka spowodowała narastającą anarchię polityczną w Rzeczypospolitej. W połowie XVII wieku terytorium polsko-litewskie znalazło się w ogniu niszczycielskich wojen określanych jako potop. O tym opowiada przetłumaczona m.in. na język słoweński powieść Henryka Sienkiewicza pod tym samym tytułem. Konflikty, które pochłonęły aż 1/3 ludności, dodatkowo pogłębiły kryzys polityczny w Rzeczypospolitej, która w konsekwencji utraciła rolę wpływowego gracza na europejskiej scenie politycznej. W tym samym czasie jej sąsiedzi umacniali swoje pozycje, zwiększali siłę militarną, tworząc nowoczesne, scentralizowane monarchie absolutne. Coraz bardziej ingerowali w sprawy wewnętrzne Rzeczypospolitej, która od 1717 roku stała się de facto protektoratem Imperium Rosyjskiego. Opór szlachty polsko-litewskiej wobec rosyjskiej supremacji przyniósł w 1772 roku pierwszy rozbiór, w ramach którego Rosja, Prusy i Austria zawłaszczyły około 1/3 jej terytorium, w tym najbogatsze prowincje. Sprzyjające międzynarodowe okoliczności dla zmian nastały w 1788 roku. Rosja i Austria były uwikłane w wojnę z Imperium Osmańskim, jednocześnie Rosja była w stanie wojny ze Szwecją. W tym czasie szlacheccy posłowie Rzeczypospolitej zebrali się na Sejmie, który ustanowiono nadzwyczajnym, nadając mu potem nazwę czteroletniego lub wielkiego. Obradował on w latach 1788-1792, podejmując za pośrednictwem radykalnych reform próbę uratowania Rzeczypospolitej przed ostatecznym upadkiem. W czasie Sejmu Wielkiego życie polityczne Rzeczypospolitej po raz pierwszy od lat rozwijało się w pełni suwerennie i bez zewnętrznych nacisków. Wieści o rewolucji francuskiej wzmogły polsko-litewski ferment społeczny, a wolna prasa szczegółowo informowała obywateli o tym, co dzieje się na świecie. Bierni dotychczas mieszkańcy Warszawy zaczęli interesować się sprawami politycznymi. Szlacheckie stronnictwa reformatorskie przekonały do siebie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który wraz z przywódcą reformatorów Ignacym Potockim i czołowym przedstawicielem polskiego oświecenia jezuitą Hugonem Kołłątajem przystąpiły do opracowywania konstytucji. Ostateczny tekst przyjęty 3 maja 1791 roku stanowił kompromis między programami konstytucyjnymi i monarchistycznymi, jednocześnie odzwierciedlając wpływy oświeceniowe, w tym koncepcję umowy społecznej Rousseau i monteskiuszowski trójpodział i równowagę władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej. Polska była i jest państwem prawa. Konstytucja dążyła do stworzenia efektywnej monarchii konstytucyjnej, znosząc szkodliwą parlamentarną praktykę liberum veto. Aby ograniczyć obce wpływy, wprowadziła monarchię konstytucyjną zamiast monarchii parlamentarnej. Wzmacniała legislacyjną rolę Sejmu, ograniczała przywileje szlachty, dopuszczając, choć w ograniczonym stopniu, mieszczaństwo do życia politycznego. Umożliwiła obywatelom udział w życiu politycznym, ludność chłopską oddając pod opiekę państwa, nie znosząc jednak jeszcze pańszczyzny, ale dając możliwość wykupu w dobrach narodowych. Pozbawiła część praw politycznych biedną szlachtę, co ukróciło korupcję polityczną. Reformy spotkały się z szerokim poparciem społecznym. Mieszczaństwo oklaskiwało konstytucję, nieco mniej entuzjazmu było na prowincji. Konstytucję poparła natomiast większa część średniej szlachty. Nie wszyscy byli zadowoleni ze zmian, które wniosła nowa konstytucja.
Przeciwnicy reform grupy szlachty polsko-litewskiej w obawie przed utratą przywilejów zwróciła się po pomoc do carycy Rosji. Katarzyna Wielka skierowała przeciwko Polsce 100-tysięczną armię, aby rozprawić się z tzw. francuską plagą, za jaką uznano reformy polityczne w Rzeczypospolitej. Kontakty Sejmu z francuskim Zgromadzeniem Narodowym stały się pretekstem do walki z międzynarodowymi działaniami spiskowymi. 18 maja 1792 roku rosyjska armia przekroczyła granice Rzeczypospolitej i wybuchła wojna w obronie konstytucji. Pomimo bohaterskiej walki polscy patrioci ponieśli klęskę, której skutkiem było obalenie konstytucji i drugi rozbiór Polski w 1793 roku. 3 lata później, po trzecim rozbiorze w 1795 roku, Polska i Litwa na 123 lata zniknęły z politycznej mapy Europy. Konstytucja 3 maja obowiązywała niespełna 19 miesięcy, a niektóre jej postanowienia w praktyce nigdy nie weszły w życie. Przez współczesnych była uznawana za najnowocześniejszy dokument tych czasów. Niektórzy idealizowali jej treść, podczas gdy inni krytykowali ją za niedostateczne postępy w wysiłkach reformatorskich. Dla późniejszych pokoleń Konstytucja 1791 roku miała wielkie znaczenie symboliczne. Szczególnie Polacy postrzegali ją jako ucieleśnienie polskiego oświecenia i wynieśli ją do rangi symbolu narodowego, który w XIX wieku pomagał im w walce o niepodległość. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku Konstytucja 3 maja była honorowana jako symbol niepodległości, całości i obywatelskich cnót Rzeczypospolitej. Zakazana przez komunistów, którzy zabronili świętować rocznicy 3 maja, była nadal obecna w pamięci Polaków, którzy 3 maja 1981 roku ufni w potęgę Solidarności na nowo postawili ją jako wzór wolności politycznej i demokracji. W okresie stanu wojennego wprowadzonego przez komunistów przeciw Solidarności 13 grudnia 1981 roku dzień 3 maja stał się na powrót świętem narodowym czczonym w pokojowych manifestacjach brutalnie tłumionych przez komunistyczną milicję. Po odzyskaniu wolności i demokracji w czerwcu 1989 roku Polacy już w sposób wolny i nieskrępowany świętują datę uchwalenia ustawy majowej. Data uchwalenia Konstytucji zachowuje w pełni swoje symboliczne znaczenie, a 3 maja jest narodowym świętem zarówno w Polsce, jak i na Litwie. Ob tej przyleżitości by se rad najlepsze zachwalił doktoricu Maji Lukans, młody słowenski znanstvenici, raziskovalki na Instytutu za najnowejszą zgodowinu, za šířenie znania o polskiej zgodowini w in ustawi 3 maja w Slowenii. Hvala lijepa. Spoštovani gospod veleposlanik, spoštovani predsednik Državnega sveta, spoštovani gosti. Najprej bi se rad lepo predsedniku Državnega sveta zahvalil za povabilo. Predpostavljam, da me je povabil kot profesorja, ki je pred 30 leti vodil v ustavni komisiji v tej hiši skupino za državno ureditev. Zaradi nekaj odprtih vprašanj, ne nekaj jih naštejem, svetost življenja, prekinitev nosečnosti, regionalizem, dvodomnost, volilni sistem, je bil sprejem nove ustave preložen na obdobje po osamosvojitvi. Pomembne spremembe pa so bile na ustavni ravni sprejete deloma že pred prvimi večstrankarskimi volitvami, deloma takoj po njih v kar 100 ustavnih dopolnilih,
tako na področju političnega in ekonomskega sistema, kot glede zavarovanja in krepitve samostojnosti Slovenije. Poleg tega je bila tik pred osamosvojitvijo 25. junija 1991 sprejeta temeljna ustavna listina, ki jo v svoji preambuli omenja tudi veljavna ustava. Najbolj značilna misel iz te listine je, da je bila Slovenija država že po doslej veljavni ustavni ureditvi. Ponosen sem, da sem kot profesor sodeloval pri veličastni zmagi slovenske ustavnopravne znanosti v spopadu z svetovno znano beograjsko šolo glede pojmovanja samoodločbe slovenskega naroda kot trajne in neodtujljive pravice. Tik pred razglasitvijo samostojnosti sta bila v ustavo vključena nova zastava in grb, kar je bilo posebnega pomena za dostojanstveno spuščanje prejšnje in slavnostno dvigovanje nove zastave ob razglasitvi slovenske samostojnosti tukaj pred hramom demokracije. Nova ustava Republike Slovenije je bila sprejeta po določbah o ustavno-revizijskem postopku prejšnje ustave. To pa ne pomeni, da nova ustava Republike Slovenije, sprejeta decembra 1991, ni pomenila zelo korenite vsebinske spremembe. Naj zgoščeno povzamem njene temeljne značilnosti. To ni več ustava federalne enote, temveč je ustava samostojne in neodvisne republike, napisana je zgoščeno in je kar 3-krat krajša od prejšnje ustave, odpravila je omejitev lastninske pravice in poudarila pomen človekovih pravic in svoboščin ter manjšinskih pravic, vključno z večstrankarsko demokracijo, uvedla je parlamentarni sistem, ki temelji na delitvi oblasti, komunalni sistem je bil nadomeščen z lokalno samoupravo, delegatski mandat pa s svobodnim predstavniškim. Ustava ni bila naklonjena regionalizmu in ustanovitvi zbora pokrajin, češ da je za kaj takega prezgodaj. Kot kompromis pa je uvedla ob državnem zboru državni svet. Ta ne sodeluje neposredno v ustavno-revizijskem postopku, v zakonodajnem postopku pa samo prek pripomb svojih delovnih teles in z možnostjo vlaganja odložilnega veta. Kljub temu opravlja pomembne funkcije svetovanja in nadzora, ki naj prispevajo k večji kakovosti zakonodaje in ali so namenjeni ponovnemu razmisleku zakonodajalca o ustreznosti novih zakonskih rešitev. Naj s tem v zvezi rečem, da se v Sloveniji uveljavlja rokohitrska miselnost, da lahko zahtevamo ukinitev vsake institucije, tudi državnega sveta, če sprejme neko odločitev, s katero se ne strinjamo. Državni svet pa je treba krepiti, ne ukinjati, saj v delovanje parlamentarnega sistema vnaša glas razuma. Ustava posebej poudarja načelo delitve oblasti na zakonodajno, izvršilno in sodno in vzpostavlja sistem medsebojnih zavor in ravnovesij. Posebnega pomena so tisti državni organi, ki opravljajo nadzorne funkcije, na primer Ustavno sodišče, Računsko sodišče, Varuh človekovih pravic in seveda Državni svet. Na socialno-ekonomskem področju vsebuje ustava nekaj obetavnih določb. To so določba o socialni državi, socialni funkciji lastnine, pravici do socialne varnosti in podobno, ki pa ostajajo premalo uveljavljene v zakonodaji in tudi v odločitvah Ustavnega sodišča. Ker ni bilo mogoče doseči o njem pravočasnega soglasja, je bil volilni sistem prepuščen zakonu, kar je pozneje vodilo do soočanja različnih modelov od večinskega, proporcionalnega do kombiniranega volilnega sistema na zakonodajnem referendumu in do vzpostavitve neke vrste prehodne ustavne ureditve volilnega sistema v letu 2000. Ta je zapisana v 80. členu ustave, ki pravi, da se poslanci volijo po načelu sorazmernega predstavništva ob 4% volilnem pragu za vstop v državni zbor, pri čemer imajo volivci odločilen vpliv na dodelitev mandatov kandidatov. Nažalost, poskusi demokratizacije volilnega sistema doslej niso bili uspešni, so še pred nami. To pa je seveda le ena od sprememb in dopolnitev ustave v 30 letih. Naj omenim še vse ostale, ki niso nepomembne. Leta 2004 je bil sprejet 3.a člen, ki je omogočil vključevanje države v Evropsko unijo
ter prenos izvrševanja dela suverenih pravic na Evropsko unijo. Določbe tega člena, če jih podrobneje preučimo, se ne ustavijo pri podlagah za vključitev v mednarodne organizacije, temveč zapovedujejo, da je vključitev mogoča samo v mednarodne organizacije, ki temeljijo na spoštovanju človekovih pravic, temeljnih svoboščin, demokraciji in načelih pravne države. V zvezi z vključitvijo v Evropsko unijo sta bili še dve manjši spremembi ustave, ki se nanašata na odpravo pretiranih omejitev za tujce pri nakupu nepremičnin in o možnosti predaje slovenskih državljanov drugim državam članicam Evropske unije. Leta 2004 so bile sprejete spremembe ustave, ki so poudarile pomen posameznih elementov uresničevanja človekovih pravic, na primer večje enakopravnosti žensk pri kandidiranju za državne organe in organe lokalne samouprave. Ozrimo se okoli sebe in priznajmo, da je to več kot aktualno. No in če pogledamo Poljsko, ki je že leta 2018 uvedla volilno pravico, mi pa šele med drugo svetovno vojno, potem je to več kot aktualna določba ustave. No, na podoben način je bilo v ustavo vnešena tudi prepoved diskriminacije invalidnih oseb in pravica do pokojnine. Z novim 70.a členom je bila leta 2016 v ustavo vnešena pravica do pitne vode, ki se še zlasti po mnenju tistih, ki pravkar predlagajo o tem referendum, ne spoštuje dovolj dosledno v zakonodaji. S posebno določbo je bilo leta 2013 vključeno v ustavo tako imenovano fiskalno pravilo, ki se nanaša na obveznost spoštovanja načel o uravnoteženju javnih financ. Z ustavno spremembo v letu 2006 so se pokrajine iz enot prostovoljnega medobčinskega povezovanja spremenile v institucije, ki se obvezno ustanavljajo. Kljub številnim poskusom se še vedno ni izoblikovala dvotretjinska večina prisotnih poslancev za zakon o ustanovitvi pokrajin, določitvi njihovih imen in sedežev. Tako pokrajine ostajajo mrtva črka v ustavi, kar posebej pogrešamo v kriznih razmerah, ko se moramo zadovoljiti z obstojem administrativnih regij. Z ustavno spremembo glede referenduma se je zmanjšal razkorak med slovensko in večino ureditev drugih evropskih držav. Praksa pa kaže, vsaj po mojem mnenju, da so bile te spremembe preveč korenite oziroma da je z ustavno spremembo in njeno razlago v zakonu prišlo do pretiranega omejevanja pravice do referenduma. Z omenjeno spremembo je pravico zahtevati referendum izgubil tudi Državni svet, zaradi česar postaja še pomembnejša njegova aktivnost za izboljšanje kakovosti zakonodaje. Pri tem je napačno vrednotiti prispevek Državnega sveta samo po tem, kolikokrat je bil uspešen s svojim odložilnim vetom, ker lahko s pripombami svojih delovnih teles, seveda kadar so uspešne, prispeva več k kakovosti zakonodaje, kot če vloži odložilni veto. To še posebej velja toliko časa, dokler Državni zbor ne more doseči spremembe tistega dela zakona, zaradi katerega je Državni svet vložil veto, zaradi česar je Državni zbor razpet med dve slabi možnosti. Potrditi zakonski predlog kljub posamični pomanjkljivosti, na katero opozarja veto, ali zavrniti zaradi takšne pomanjkljivosti celotni zakon. To bi bilo mogoče preseči z manjšo dopolnitvijo poslovnika Državnega zbora. Zaradi najnovejših zapletov v Državnem zboru je odložen sprejem ustavne dopolnitve, ki se nanaša na slovenski znakovni jezik in jezik gluhoslepih, čeprav je ta sprememba dobila zelo široko podporo parlamentarnih strank in javnosti. Sprememba ni nepomembna, če upoštevamo, da o demokratičnosti neke ustavne ureditve največ pove, kako se v družbi počutijo ranljive manjšine. Ko takole naštevam spremembe in dopolnitve ustave, izpade, da se je spreminjala relativno pogosto, v povprečju na manj kot 3 leta. Toda ustava kot celota je ohranila svojo konsistentnost in se tako potrdila kot solidno besedilo za daljše zgodovinsko obdobje. Ob tem gre zasluga tudi Ustavnemu sodišču, saj ustava ni samo tisto, kar so napisali njeni očetje pred 3 desetletji, temveč tudi tisto, kar v njej danes preberejo ustavni sodniki, ko jo obravnavajo kot živ instrument,
ki ga je treba razvojno razlagati v spremenjenih zgodovinskih okoliščinah. Da ne bom preveč prozaičen ob tako imenitnem jubileju, kot bo 30-letnica sprejema Ustave Republike Slovenije, naj ob tem rečem, da Državni svet spet prehiteva druge institucije v naši državi, ki se komaj pripravljajo na to decembrsko obeležitev 30-letnice. Po mojem mnenju Ustava ni zapisana za mirne čase, njene omejitve za državne organe in njena jamstva na področju varstva človekovih pravic dobijo poseben pomen v krizah vseh vrst, ekonomskih, vladnih in epidemioloških. Zato se ne bi smelo zgoditi to, kar se je zgodilo nedaleč od tu, mislim na odnašanje protestnikov, ki so brali Ustavo s Trga Republike. Končno gre za trg, s katerega je policija mirno pospremila Miloševićeve mitingaše, ki so hoteli preprečiti sprejem Ustave samostojne Slovenije in iz Slovenije narediti Beogradu podrejeno provinco. Drugi z vidika Ustave pomemben primer je poskus sankcioniranja dijakov, ki so na Trgu Svobode v Mariboru mirno protestirali pod geslom Zahtevamo šolo. Odlika tega primera je, da ni bilo treba mesece in leta čakati, da bi na koncu odločitev o oprostitvi protestnikov sprejemalo ustavno ali celo Evropsko sodišče za človekove pravice, ker je sodnica že na prvi stopnji sojenja ravnala, kot da je sočasno tudi ustavna in evropska sodnica. Osebno menim, da bi bila primerna dobrodošlica pri odgovornem vstopanju mladih v svet odraslih, če bi namesto kaznovalnih postopkov znižali starostno mejo za pridobitev volilne pravice. Ob koncu naj iskreno čestitam svetnicam in svetnikom Državnega sveta k vložitvi zakona, ki se nanaša na kršitve pravic kreditojemalcev kreditov v švicarskih frankih, kar kaže na razumevanje, empatijo in spoštovanje osebnega dostojanstva prevaranih kreditojemalcev in je posebej pomembno, ker je kaže na pogum, da si nekdo upa zameriti domačim in mednarodnim centrom finančne moči. Hvala lepa za pozornost.